Kdaj bomo lahko v dnevniku prebrali kakšen bolj pikanten tekst o kontroverznem včeranju? Mi čakamo zdaj na pritožbo, oziroma mi čakamo, da bo višje sodišče odgovorilo na našo pritožbo. Delamo, pač zbiramo gradivo. Ko bomo ocenili, da imamo gradivo za dosti dobro preverjeno, se bomo odločili tudi za objavo. Pa še zanima me, kako komentirate informacije, da naj bi Čerani kupili delež Info TV-ja? Tega podatka ne poznam, ne, tako da težko komentiram stvari, ki jih ne poznam. Hvala. Najlepša hvala.